Pozdravljeni v Žaninih kuharijah. Če je kaj, oziroma če sta gospodinja kuharica vesela, je pa tega, če lahko skuha obrok kosilo v enem loncu oziroma v eni posodi, potem je še zapomivati malo manj. Našli smo recept pravzaprav na spletu, na tako imenovanem TikToku, torej prav posebno interaktivno omrežje, kjer pravzaprav vse sestavine samo fliknemo v posodo in damo peč. Poglejmo, kaj rabimo. Vse, kar potrebujemo za današnji recept, so testenine, češnjevi paradižniki, feta sir, česen, poljubno, potem nekaj olja, sol, poper in če želite bazilika, peteršilj, skratka tiste začimbe, ki vam pašejo. 175 stopinj bo naštimana pečica in približno slabe pol ure se bo peklo. Vse skupaj torej bomo združili v eno posodo, najprej pa bomo skuhali testenine, te pa naredimo posebej. Zdaj se testenine kuhajo, tako da bomo kar pripravili vse tisto, kar bo šlo potem v pečico. Takole na sredino recimo postavimo feta sir, nato okrog in naokrog naštimamo češnjeve paradižnike, bo še prav lepo zgledalo, jih porazporedimo, nič kaj dosti ne kompliciramo. Nekaj olivnega olja dodamo, tako, sol, poper. Smo posolili in popoprali, zdaj dodamo samo še česen, ki ga ni treba niti olupiti, samo postavite ga takole na vrhu, potem pa, ko se bo to speklo v pečici, odstranite seveda ta olušek in česen lepo stenzate skupaj. Ampak bomo o tem kasneje, zdaj gre najprej to lepo v pečico, 175 stopinj, približno pol ure. Minut oziroma pol ure so potrebovali paradižniki, feta in česen, da so se spekli. Zdaj pa prvo, kar naredimo, pa seveda pazimo, da se ne opečamo, je, da česen, ki se je olupljen oziroma neolupljen peko, ga samo olupimo, torej samo odstranimo tole našo lupinico. Potem pa ga v bistvu lahko že kar zmečkamo med vse ostale zadeve. Tako, zdaj pa pravzaprav testenine, ki smo jih skuhali, so počakale zunaj in jih združimo k feti, paradižniku in česnu in enostavno vse skupaj samo še premešamo. Poljubno lahko seveda dodate baziliko, lahko dodate, kaj pa vem, kar vam paše, kar je tisto začimba, ki vam ustreza. Sicer je pa takole mazljivo in kremno, ker smo dali feto. Tako da praktično katerikoli sir, ovči sir, bi odlično pasal v te testenine. In tudi tale naš česen, zdaj ga samo še malce. Koške, kako se je lepo stenstal. V bistvu samo vse skupaj premešamo in zaključimo zadevo. Zelo hitro, zelo enostavno. In vam povem, kako že rečemo, še angelčki bi jedli, če bi ritke imeli, nekaj takega. Ko dobro premešate, da se res vse sestavine prepojijo ena z drugo, da ne bi slučajno kakšen makaronček ostal brez fete in brez paradižnika, ko je res vse lepo premešano in skupaj spojeno, je pravzaprav naše kosilo, naš obrok zaključen. In samo še dodamo baziliko, peteršilj, kakoli vam paše. In vse, kar vam želim, je dober tek.